kaj bo pri vas? Na področju kmetijstva sem že na predstavitvi pred odborom dejal, da so prioritetne stvari dvig zemljiškega potencijala, se pravi, na eni strani čuvati kmetijsko zemljišče, na drugi strani pa odpraviti zaraščanje, uvesti komasacijo, namakanje in iz tega zemljiškega potencijala dobiti več pridelkov. To je prva prioriteta, druga pa je diverzifikacija kmetijske proizvodnje, se pravi priložnost tudi za manjše kmetije, uvedba in večjem deležu tudi uvedba ekološkega kmetovanja in uveljavitev teh tržnih tokov, s katerimi se bodo ti pridelki lahko prodali, bili dostopni za potrošnika, hkrati pa tudi manjšim kmetijam pomogočili določen del prihodkov. Na področju okolja pa gre za ključne probleme, ki so na področju odpadkov. To imamo znamenito razsodbo računskega sodišča, na osnovi katere sta dva ministra dobila nezaupnico in bi jih pač tudi predsednika vlade naj predlagala za odstop in te ugotovitve so še vedno nerealizirane, se pravi področje odpadkov je potrebno v celoti urediti, vzpostaviti sistem. Potem je tu še sodba Evropskega sodišča na prašnih delcih, tako da gre za zelo akutne zadeve, za katere bo potrebno zelo hitro odreagirati. Na drugi strani pa tudi v pestri razporeditvi pristojnosti nalog za vodenje okoljske politike na različnih mestih, od dveh direktoratov službe vlade do agencije za okolje, te tokove, te procese spraviti na eno mesto in narediti ta del bistveno bolj učinkovito odziven in v mnogo hitrejšem času dati odgovor da ali pa odgovor ne. V luči teh rezov, ki se napovedujejo, koliko posluha mislite, da bo imela vlada do kmetijskega resorja? Kmetijski resor je razdeljen na dva dela. En je izvajanje skupne kmetijske politike. Za to skupno kmetijsko politiko so tudi sredstva v veliki meri pridobljena iz evropske blagajne. 90% je sedaj, samo 10% je lastni delež, to so ta tako imenovana neposredna plačila in pa program razvoja podeželja, tako da v tem delu ne vidim prostora za rez, ker bi se zaradi reza v 10% odrekli tistih 90% sredstva, ki prihaja iz Evrope. V drugem delu pa gre za zagon samega sistema, se pravi ljudi, ki so zaposleni v državni upravi, ljudi, ki so zaposleni v Zavodu za gozdove, v kmetijskoj svetovalni službi in tu pa mislim, da je naša ključna naloga, da v tistih izzivih, ki to področje danes ponuja, najdemo več novih priložnosti, novih delovnih mest in samo ocenjujem, da je na tem področju tudi tista priložnost za razvojni preboj Slovenije in ti ljudje, ki so danes mogoče zaposleni samo v javnih službah, ocenjujem, da bo potrebno 20% tega delovnega časa ali pa, če hočete, ljudi usmeriti v projekte, v delo na terenu, v tisto delo, na osnovi katerega lahko ustvarimo, po mojem občutku, v tem mandatu vsaj med 5 in 10 tisoč delovnih mest. Samo še Bogovič, državne sekretarje že imate zbrane? Komu ste zaupali? V tem trenutku še ne. Nimam še, vodim pogovore, nimam pa še odločitve sprejete pri sebi. Za desno roko še ne? Ne, nimam še sprejete. Pričakujemo pa dva sekretarja, tako za področje okolje, kot za področje kmetijstva. Iz poslanskih vrst? Ne. Strokovnjaka? Ja. Aha, okay.